Saj veš, da so mi doktori predpisali, da moram hoditi, tako da gremo peš Ilovšeku, ampak traktorja še ne smem voziti, tako ga boš lahko ti. Ja, menda, saj imam že 45 let izpit. Kak traktor pa? Ja, IMT. A Fergusona? Ja. To imamo tudi doma, tako da. Ladislav Hrastnik, po domače Ilovšekov slavc, je lastnik traktorja ITM, letnik 1962, s prav posebno zgodbo. A najprej o imenu. Če mi lahko tole razložiš, kaj pomeni IMT, pa tale bik na kolesih. Industrija motora je traktora. No, jaz imam pa druga varianta. Imamo je traktor. Narobe sem rekel. Prav je industrija mašina in traktora. Slavca sem zalotil ravno, ko je stari traktor pripravljal za tehnični pregled. Pri tem je bil dokaj filozofsko razpoložen. Takle, traktor kljub starosti še zmeraj dela. Star je 60 let oziroma malo čez, 62. Mrske je že novega. Mislim, noga. Čisto osnova bi rekel, je on glavni del menjalnik, zadnji most. Motor smo pa že znuca. Teda motor je nov, mislim, mlajši. Traktor je po 40 letih se je prvi motor tukaj znucal, da ni bilo možno ga več popraviti, da ni bilo ekonomike. Bez dal mlajši motor noter, slabih 1000 urah. S tem, da daje 39 kojo, pa direktni vbrizg. Tako da problemov z vžigo pozem ni. No, jaz sem pač v težkih pogojih kmetujem, brik. Jaz sem ga malo, se jaz dal malo svojega razvoja zraven. No, da pa nekaj povedal. Jaz sem imel precej raznih izkušnj, pa tudi težkih živ, da smo letelki kot s traktorjev. In sem jaz pa tem traktorju naredil zraven sprednje zavore. In za zelo zanimiv način. Pobral sem unek prvotni kolesja dol, od enega zastavenega kombija. Original v bistvu skoraj paše je 14-solska kolesa, platišča z ležajem, ni bilo treba nič stružiti, ničesar, samo našraufati gor, pa švasati, urediti, pa narediti teh sistem, da pač to funkcionira. Prej zavirali samo zadnje, zdaj zavira na vse štiri. S tem pritisnem komplet sprednji in zadnji most. Če pa recimo takle, je še pa tako, ker je bilo prej, ločeno zadnji, levo desno. Slavčeva traktorska zgodba se je začela zgodaj. Prvi traktor pri Ilovških je bil Ursus. 2 desetletji je bil osnovno delovno orodje na hribovski živinorejski kmetiji, dokler se z njim ni smrtno ponesrečil brat Tina. Slavcu so pri kmetijski zadrugi Šmartno v Paki priskočili na pomoč starim ITM-om, ki so mu ga odstopili. On pa jim je v zameno z njive odstranil sidra hmeljske žičnice. Traktor je sicer bil utrujen, a Slavc ga je hitro popravil in nadgradil. Leta 1953 so v Ameriki pri Fergusonu začeli pod kodo TO35 razvijati nov traktor in ga januarja 1955 začeli že prodajati. V Evropi je stekla prodaja kasneje in postal je uspešnica. Tudi zaradi tega so v takratni tovarni ITM izbrali ta model in ga leta 1959 začeli izdelovati pod imenom ITM 533. Čeprav so kasneje proizvodni program razširili vse do modela IMT 5270, je model 533, kasneje posodobljen v 539, v proizvodnji ostal vse do leta 2006
in tako bil najbolj priljubljen traktor tega proizvajalca. Tovarno IMT v stečaju je aprila 2018 kupila indijska skupina TAFE, kjer še vedno izdelujejo modela 539.2 DI in 539.3 DI, prvega s čiščenjem izpušnih plinov po normi Euro 2, drugega po Euro 3. Slavc je ves dan pred tehničnim pregledom namenil vzdrževanju svojih traktorjev. In pol ti to takle narediš, da lep izgleda. Takle, jaz recimo najprej, kar se tega pleha tiče, namažem s parafinskim oljem. Ker je, malo poudariš barve pa ne raniš, čeprav bi rekel tele daj, da bom nekaj ranil, ko je to 60 let star lak, se leh malo hecam, ampak tako ajde. Dobiš občutek, da ti pač nekaj, da pač zgleda, da si ga pomladil, no. To je bil eden med prvih traktorjev, ko so jih Angleži licenco prodali v Beograd in takrat še ni bilo tega traktormetra. Namesto tega so imeli samo pokrov. Na tem pokrovu pa piše ITM, kar pomeni Industrija traktora in mašina. prosto groba šminka. Tisti del, ki se na fino ne maže, je snimljen. Po motorju, podvozju in platiščih Slavc zelo previdno brizgne malo plinskega olja. Pa da še lepo zgleda. No, gume pa je zaradi življenjske dobe, pa da ne spokajo preveč, uporabim parafin. Če jih že glih mažem, ampak to je enkrat na let. Slavc mi je s svojim malim traktorjem ničkolikokrat pomagal. Pri mojem igranju s starodobniki, pri različnih opravilih okoli hiše, za ITM-ov volan sem večkrat tudi sam sedel. Najbolj odmeven je bil nastop Ilovškovega traktorja na raziskovalnem taboru v Šmartnem ob Paki 2001, kjer smo ga uporabili kot rekvizit pri krstu novincev. Vzbudil je velik strah, saj so bili prepričani, da je cisterna polna gnojevke. Naslednji dan sta Slavc in njegova žena Brigita traktorja peljala na tehnični pregled v Šmartno ob Paki. Brigita je vozila spredaj, saj je ITM počasnejši. Postavila sta se v kolono. Med čakanjem sem jo vprašal. Brigita, računaš, da boš zmagala? Ja, seveda. Kljub 6 desetletjem na grbi si mora ITM svoje gorivo zaslužiti z delom. Slavc vozi katerega od večjih traktorjev, Brigita pa ima najraje Fergusončka. Po potrebi so z njim škropili, jeseni pa prevažali jabolka. Čeprav je majhen, je z njim mogoče delati med drugim tudi z vitlom za spravilo lesa. Da ga moramo malo zapremzati, da nam ne bo šel. Bomo pa plot potegnili gor. Klot je treba privezati, pognati odgon moči in potegniti. Nato je treba dvigniti. Fajn je, da ga se na eni strani zatočiš, na drugi
Pa tak sam zagrab, ker je pač fizika. Tukle. A za dvig hloda je Slavc izbral težko konjenico. Nazadnje je napočil čas, ko je Slavc Branka povabil za volan. No, kavba je videti tak, ampak drugače sem pa navdušen. To, da je z ravnročnega gasa dodal še nožnega, veš, kako se to pela, ne loviš one palčke tam pod volanom. Pa volan, mehek, kot da je servo, kuplom ga, sploh nisem vedel, da sem jo pritisnil. Bremze, tote hidravlične od spredi, tote kar prlima na volan. Zdaj pa nazaj k Ilovšku. Lepo gre, A bo? dobro si to zrihtal. Volan, kot bi bil hidravličen, bremze spredi, odlično. Še brzine se mej zatikajo, ko prenašam doma. A ja? Za konec pa srečno starim ITM-om, Slavc. Naj ti dobro laufa. Ups, na prikolici manjka zgornja polovica stranice, ki jo je pred mnogimi leti narisala sestra Jelka.